Lepo pozdravljeni na dogodku o naborništvu, ki ga organizira ta Inštitut za delavske študije skupaj z Pridličem. Gosta današnjega večera sta dr. Marko Kržan in docent dr. Tadej Trohar. Marko Kržan je doktor sociologije in ustanovitveni član inicijative za demokratični socializem. Trenutno je kot strokovni oziroma politični delavec zaposlen v državnem zboru. Pred kratkim pa je pri založbi Sofija izšla njegova knjiga Marksova teorija vrednosti in razredov. Na moji levi pa sedi Tadej Troha. Tadej Troha je znanstveni sodelavec Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti in predavatelj na podiplomski šoli za RCSZ, kjer pokriva teme z področja freudovske psihoanalize. Je avtor dveh knjig, Niti čudež, niti čudež iz leta 2010 in Intervencije v nepovratno iz leta 2016. Obe knjigi sta izšli pri Analekti. Tako da, če kar začnemo, pred samo glavno temo današnjega večera, torej naborništvom, sem razmišljala, da bi morda nekaj besed najprej posvetili vojski, torej trenutni uredbi slovenske vojske, kot imamo danes, in njenem pomenu tako za Slovenijo kot za mednarodno okolje. In sicer, če pogledamo na spletno stran slovenske vojske, zasledimo tako definicijo poslanstva kot nalog, ki naj bi jih slovenska vojska opravljala. Med njeno poslanstvo spada, če kar citiram par primerov, izvaja vojaško obrambo Republike Slovenije, prispeva k mednarodnemu miru in stabilnosti, vzpostavi suverenost na celotnem ozemlju Republike Slovenije in tako naprej, med njene naloge pa naj bi obsegale vzdrževanje pripravljenosti za delovanje, aktiviranje in mobiliziranje sil, prispeva k mednarodnemu miru, varnosti in stabilnosti, podpora pri zagotavljanju varnosti in blaginje državljanov Slovenije. Torej, moje začetno vprašanje bi bilo, kaj je po vajnem mnenju vloga slovenske vojske danes, ali oziroma kako se te naloge in poslanstva, ki so zapisane, izvajajo v praksi, ali res prispeva k nacionalni varnosti, k neki državni stabilnosti, k zagotavljanju mednarodnega miru, in ali res vzpostavlja to suverenost, ki naj bi jo. Tako da to, če jo. V resnici je to hkrati zelo lahko in zelo težko vprašanje. Ne? Pač o vojske, ko se pogovarjamo, če smo čist iskreni, se vedno pogovarjamo o resnico vojske v mirno dobnem smislu. Ne? Ko seveda pač vojsko slovensko gledamo kot vojsko te države, ne pa kot članice NATO. Skratka, kot članica NATO, ki se deluje pač v raznih operacijah, pač take in drugačne narave, je to nek poseben tip vojske in je težko sploh reči, koliko ima za to percepcijo, ki imamo mi o lastni vojski, koliko sploh, kaj veliko veze s tem ima. Skratka. Če probam pač rekonstruirati neko splošno percepcijo tega, kako slovenska vojska obstaja, lahko rekel, na eni strani vemo, da se določeni pač oficiri in vojaki nahajajo v nekih pač dokaj mehkih številkah na različnih pač koncih sveta, nekje z bolj izrazito, kako rekel, humanitarno ali pa da rečemo z bolj izrazito funkcijo vzdrževanja miru nekega zasilnega in na drugi strani pač o nekih operacijah, kjer so tam ponavadi predstavljeni kot tisti, ki se v resnici ne bojujo, ampak ki delajo kot inštruktori, kot da smo pač mi znani kot neki posebej dobri in izučeni borci. No in to je pač ena plat. Druga plat vojske, ki jo pač ignoriramo, je vojska, pač koliko obstaja v neki nacionalni strukturi, je zdaj o tem, kako to delo opravlja, v to bi se res težko spuščal, ker pač res se na to ne spoznam, pač imam sestro, ki dela v vojski sicer, ampak z njo o tem ne komuniciram. Pač, mislim,
ne nosi orožje, da tako rečem. No, ampak kakorkoli, nisem se tudi zdaj z njo nič o tem posvetoval, kakorkoli. Samo tako omenjam, to je v bistvu moja najbolj reko, direktna izkušnja, ki jo imam, edini potencijalni vir informacij, ki jo pa ne izkoriščam. Zakaj ne? Zaradi tega, ker do vojske rad gojim, pač mogoče zgleda to problematično, rad gojim vtis, da ne obstaja. Skratka, rad se pretvarjam, da te vojske ni, uživam v tem, da je v javnih diskusijah odsotna, da ne tako kot v kakšni drugi državi, pač šefi generalštaba sodelujejo pri vsaki pomembni debati in enostavno pač tukaj je in taka je. Zdaj, ko recimo predsednik države pride in reče, da je, če se prav spomnim zdaj, da je za vojne operacije ocenjuje sposobnost vojske kot z oceno 1, ne? Za mirnodobne pa z oceno 2/5. Kaj s tem hoče povedati, v resnici, ne, zelo težko reči, skratka, kaj si on, mislim, on pač seveda, tisti, ki to ocenjuje, kaj se predstavlja potem sploh pri prvi kategoriji sposobnost za vojne operacije. Zdaj, če je to, če je merilo tega, ali je slovenska vojska kot taka sposobna obraniti Slovenijo pred resnim napadom, ne, vendar ne pač govorimo o vojski, pač je to vprašanje precej absurdno, mislim, in si težko predstavljam predsednika ali pa pač nekoga, ki to ocenjuje, ki da oceno 5. Skratka, ker to bi namreč pomenilo, da smo toliko sposobni, da je počasi čas, da se razlijemo v kakšno drugo državo, ne, s svojo močjo. Tako da za mirnodobno stanje pač ocena 2 pa pomeni, ja, pač to funkcionira, to, ta ocena 2, oceno 2 bi se najprej zaslužila tudi še kakšna druga inštitucija v državi, pa ne zaradi tega, ker se ne bi želela biti dobro, pač enostavno zato, ker je na isti način pač vzdrževana v neki inerciji, skratka obstaja, zato da obstaja, obstaja v nekem minimumu. Žal je tako, da vojska v tem smislu obstaja na približno istem minimumu kot kakšne druge inštitucije, ki so najbrž bolj koristne za državo, ali pa neke organizacije, kakorkoli pač dejavnosti, od zdravstva, znanosti, policije, tudi v končni fazi in podobno. No, skratka, to je, če to zdaj, skratka, mogoče zveni nekoliko, da teme ne jemljem resno, pa ne gre za to. Mislim, gre samo za to, da moj prvi poudarek je bil v tem, da je ena od prednosti tega, da vojska ne deluje dobro, v tem smislu, da ima nizko oceno in tako naprej, da ni močna, da ni dobro pač okrepljena, plačana, filana z najnovejšim orožjem, je pač to, da dobra stvar tega je, da pač je ni prisotna v javni debati in da pač enostavno vojak kot neka javna figura pri večini se ne, pač absolutno ne pada nikomu, da bi se vpletil v kakšno debato, ki se res strogo ne tiče tega. Pač ve, obzirno obstaja nevarnost, ve, da če vojska postane premočna, da to svega prej koga zamika. Pač vemo tudi približno, kako je, kaj se zgodi, če se v vojski pojavijo ljudje, ki imajo neke interese po tem, da bi v politiki radi bili kaj več kot samo skriti podporniki, ne? Pač imamo znamenitega generala brigadira Krkoviča in njegovo bando, če tako čisto rečem, skratka, ki se je v tistih letih po letu 90 na ministrstvu za obrambo in v slovenski vojski skratka vzpostavila in zažrla svoje lovke tako globok, da ne vem še zdaj, če smo čist prosti tega teh njihovih kadrov. To je za začetek, ne se bom pa povedal, ker je bolj, kako rekel, bogatega. Ja, živjo. Najprej vas vse pozdravljam in se organizatorki in organizatorjem razpravljam, zahvaljujem za vabilo. Čeprav razumem ta prvi sklop tvojih vprašanj in namenjam temu, da podamo nekakšno diagnozo stanja in jaz bi jo podal pač s tem, da bi na kratko odgovoril na 4 vprašanja, ki si jih izpostavil.
Prvo vprašanje je bilo, če je skratka, kako pomembna je slovenska vojska danes za zagotavljanje nacionalne varnosti. Jaz bi tako rekel, moja osnovna teza bi bila, da je delovanje slovenske vojske vedno manj povezano z nacionalno varnostjo. Predvsem je opazna ta vloga slovenske vojske, da je podizvajalka zveze NATO in da je bistven učinek, no, vsaj tistega, kar jaz vidim, zato kar je zame najbolj moteč, porabe teh dobrih 300 milijonov evrov, ki se porabijo za vojaške namene, ostali recimo, da se porabijo za zaščito in reševanje, je v tem, da slovenska vojska periodično zagotavlja recimo okrog 400 ljudi, včasih malo več, včasih malo manj, za vojaške operacije NATO v tujini. Te operacije niso strogo vojaške, tam na teh operacijah ima vlogo neke pomožne sile, bolj kot ne policijske, ki se ukvarja s tem, s čemer so se včasih ukvarjale vojske imperialnih držav, skratka z discipliniranjem imperija, z vzpostavljanjem reda v imperiju. To stane državljani Slovenije okrog 47 milijonov evrov letno. Po izračunu novinarja Mladine Borota Mekina. No in ta tendenca je zame problematična zaradi tega, ker se mi zdi, da je pač delovanje zveze NATO vedno bilo, zdaj zadnja leta pa zadnja desetletja pa še vedno, pa vedno bolj usmerjeno k podpori neoimperializmu zahodnih držav in mislim, da pač že iz moralnega vidika seveda je popolnoma nesprejemljivo, da se pri tem na kakršenkoli način sodeluje, kaj šele, da plačuješ za take operacije. Zdaj, mislim, da je problem tudi v tem, da se tendence, da se te poteze no, v resnici krepijo, ali vsaj tendenca in namera je, da bi se. Če boste brali planske dokumente naših oboroženih sil, boste videli, ne, da je eden od ambicij recimo ta, da bi bilo 50% sil premestljivih. S tem hoče reči, da bi se jih dal pač uporabiti izven ozemlja Republike Slovenije. Ergo, ne, torej ne za obrambo suverenosti Republike Slovenije, ne, 10% najmanj sil pa ne bi bilo stalo v najvišji bojni pripravljenosti po možnosti na ozemlju neke tuje države, recimo v tem primeru v Latviji in tako naprej. Ne. Skratka, in tudi te znameniti dve bataljonske skupini, ne, ki ne bi Slovenija z nekima dodatnima 1,2 milijardami evrov spostavila do neke sredine naslednjega desetletja, ne. V resnici zelo malo ne, bi koristila Slovenija, ampak sta to uradno tudi cilja NATO za Slovenijo, ker sta pač uporabno za to vrstne operacije. Skratka, jaz mislim, da je težišče delovanja slovenske vojske absolutno preko vseh mej šlo v smer izvažene žive sile, ki jo mi gledajte tudi mi plačujemo. Kar se tiče pomena, kot praviš, za vzdrževanje te nacionalne suverenosti in vojske. Mislim, da je vojska iz dveh razlogov vedno manj pomembna za vzdrževanje česarkoli povezanega s suverenostjo. Prvi zato, ker večina groženj suverenosti ni vojaških. Ne. Mi danes smo priča recimo procesu razprodaje recimo strateške infrastrukture, ne, danes kar poteka seje državnega zbora o drugem tiru, kjer pač politični razred nima nobenega problema, da zbere dražjo varianto financiranje pač izgradnje te železnice, ne, in hkrati ne, dopusti, da bo ena tuja država pač imela vlasti, a pa vso vlasti to infrastrukturo za nadaljnjih 45 let. Ne bom zdaj govoril o vseh zgodbah privatizacije, ne bom govoril o fraportu in tako naprej, ampak hočem reči, pač grožnje nacionalne suverenosti so popolnoma druge, zato vojska čisto čez, ne, z njim zmeo samo ne bilo nič narobe, postaja vedno bolj brezpredmetna. Druga stvar je pa ta, ki je omenil pač tudi, ne, da je pač tudi po svojih lastnih kriterijih slovenska vojska vedno manj sposobna za oborožen boj. Zdaj vemo, da to seveda, ne, te ocene po mojem niso čisto realne, ne, te ocene so pač neke standardne ocene na podlagi tega, koliko boj mi strelja in podobnih stvari se pač te izvedu in po mojem ne odražajo čisto realne oči. Ne. Te vojske se pa treba zavedati, ne, da je ta vojska pač zdaj sestavljena iz enot, ki po vsej verjetnosti, če bi bilo treba uporabljati na nekem bojišču, bi delali bistveno slabše kot recimo delali te vole leta 91, preprosto zato, ker so vedno bolj namenjene temu, da delujejo v okviru nekih večjih enot zveze NATO in nekih čisto drugih okoličin, ki z obrambo Slovenije nima popolnoma nobene zveze. Tako da, zato mislim, da je vedno manj pomembna. Če greš še na kratko na zadnjih dve vprašanji, ki si jih postavila, ne,
ali je vzdrževanje vojske za odvračanje napada v tako mehni državi, kot je Slovenija, pač smiselno. Na to seveda zelo abstraktno vprašanje lahko v tej fazi, ne, govorim samo zelo abstraktno. Ja, načeloma je lahko smiselno, če je smisel v odvračanju pač nevarnosti. Ne. Sej, marsikatera država je razmeroma mehna v primerjavi z svojimi sosedami ali pa tistimi, ki jih ogroža, ampak ne, še vedno pač je neka kalkulacija, da bi bil napad na to državo, bodi se totalni napad, bodi se poskus pač dosega nekega cilja z omejeno intervencijo, za napadalca absolutno preveč tvegan, da bi se pač kaj tazga spuštil. To je pač osnovna naloga vojske, da je pač obrača oborožen napad. Ne? No in to zadnje vprašanje, ali mi z članstvom v mednarodnih združenih kot je NATO prispevamo k, ko praviš, mednarodnemu miru in stabilnosti. Mislim, naše članstvo za samo delovanje NATO je razmeroma brezpredmetno zaradi pač majhnosti angažiranih enot, ne, ampak po logiki stvari, ne, če pač samo zveza NATO danes glavni dejavnik pač in seveda njene članice, ki pač zvezo NATO uporablja, kadar je to možno, ne pa vedno, ker včasih tudi ni mogoče, ne, recimo kakšne večje akcije tipa Irak, intervencije v Siriji, tudi v Libiji in tako naprej, ne, praviloma niso potekale v okviru vojaške strukture NATO, ampak se je vedno zbrala neka ad hoc koalicija voljnih držav, ki so Američani ali pa dole, pač tam bil zainteresiran, popeljali do konkretno vojno. Ampak, no, da ne bo predaleč, ne bom šel predaleč, skratka ne, mislim, da s tem ne prispevamo k miru in stabilnosti v svetu in bom dal tri primere glavnih operacij, ki zdaj potekajo. Veste, poznate operacijo KFOR na Kosovu, gledajte, zdaj minilo bo no, okrog 20 let počas od napada NATO na Zvezno republiko Jugoslavijo in od namestitve pač NATO-vih sil, ki so tam načeloma v skladu z mednarodnim pravom. Ne. Ampak, ne, po 20 letih bi človek počakal, ne, da se bodo lahko te bojne enote, ki to so bojne enote, pač umaknile, zato ker bo država vzpostavila določeno infrastrukturo, zdaj ima že tudi svoje lastne oborožene sile, varnostne sile in tako naprej, in da ne bo treba z direktno vojaško navzočnostjo zagotavljati stabilnosti. To se ni zgodilo, mi glede, ne. Zgodilo se, da bi se v Afganistanu, tam so bile bojne enote umaknjene, tista operacija ni več kvalificirana za bojno, ne. Tem, ko na Kosovo še vedno to traja, tako da z tega vidika je neuspešna zame operacija. Kar se tiče druge take izpostavljene operacije, to so te inštruktori, ki delujejo na severu Iraka pri, med kurdskimi milicami. Ne. Je zame osnovno vprašanje te operacije, kam to pelje. Skratka, kaj pelje urjenje in obeleževanje pač iraških Kurdov, kaj se bo zgodilo z njimi, po koncu, ko bo pač poražena ta tako zvana islamska država. Ne? Ker ti vemo, da v Turčiji Kurdi se prizadevajo za avtonomijo, pa jim jo ena od glavnih članic NATO Turčija ne dovoljuje. Vemo, da turška vojska pač posreduje v Siriji, na severu Sirije, kjer imamo te demokratične sirske sile, ki so se avtonomno organizirale, ne, skratka tudi tam, v sosednji državi noče slišati za avtonomijo in velik problem bo tudi nekako, da enkrat centralne iraške oblasti verjetno imele dostop do tistih območij na severu. Ergo, ne, skratka, kaj se bo zgodilo s temi enotami, ki jih ti oborožuješ in uriš. No, tretja in zadnja, primer je pa seveda Latvija, ki se bo začela zdaj čez kakšen mesec, ne. To je pač operacija, ki ne, evidentno ne more prispevati k stabilnosti in dobrim odnosom, ne, in je hkrati seveda tudi dokaj draga. Ne. To bo stalo letno 4,6 milijona evrov, kar je mi glede precej več kot ta država namen za osebno asistenco invalidom. Prosto mislijo sem tudi mislil končati. Ne, pač, gledajte, sredstva, ki se namenjajo za te namene, so sicer agregatno mogoče niso tako velika kot kakšna druga sredstva v naši javni porabi, je pa dejstvo, da so resursi vedno omejeni, moje stališče je, da lahko javni službenc, pa ne bo to vojak, policist, civilist, zdravnik, karkoli opravlja samo družbeno koristno delo in samo za tiste lahko plačam. To pa pač po vsej logiki ni to in zato seveda je to še en razlog, zakaj nasprotujem takim operacijam. Sem nekaj bi korigiral samega sebe oziroma korigiral pojasno, kar sem bi hotel reči, ko sem se pač v tem zadnjem momentu spomnil, pač to, kar je bilo rečeno, da
je vojska se vzdržuje v nekem stanju, približno tako kot druge inštitucije, skratka v nekem minimalnem obstoju, jasno, ne? Da to pri vojski podaja pomen pač nekaj več, skratka, da, je to, da se to vzdržuje in skupaj z vsemi operacijami, da to pač seveda ni zastoj, da, in tako naprej. Pa pač, dejstvo je, da smo ta hip še vedno, kljub vsemu v neki situaciji, ko se ta pač nekajletni pritisk iz raznih strani, skratka opozarjanje na to, da vendarle bi bilo pravično, da bi namenili svoj pošteni del v NATO in tako naprej, da bi prišlo iz tistih procentov, pa čeprav v resnici mi ne moramo od, kako rekel, da mi se, mi plačamo šanarino, potem pa moramo pač še kupovati brez popustov, ne pač orožje od tistih drugih, ki v NATO vlagajo isti procent, recimo pa pač nekoliko simbolično večji del kot mi. Ampak zaenkrat je dejstvo, da neka logika, logika, ki je bolj splošna, ki se bolj splošno velja za to državo, skratka, da vse samo toliko na približen štima, da se glih ne sesuje, velja tudi za vojsko v tem momentu še. Z vprašanje je pač, koliko bo zadeva ta propaganda, če temu tako rečemo jasno, pač koliko bo uspešna in koliko bo, koliko je dejansko možno, da se tudi zaradi narave političnih pozicij tega, da so stranke v Sloveniji v resnici zelo nimajo pri nekih zadevah nekih jasnih pozicij. Vsaka stranka znotri sebe bi pri takih stvari najdla tistega, ki bi bil bolj zavrčevanje pa onega, ki bi vendar ne rekel, dejmo, ne. Mislim, skratka, nimaš niti ta hip neke zares močne politične sile, ki bi, ne vem, v tem smislu res na vso moč stopila za to, da se, ne vem, financi za vojsko podvojijo, ne, skratka, da bi vojska popolnoma izstopila ven iz te logike, ne. Ampak ja, se mi zdi, da na vsak način je to, da je to treba, pač v tem smislu, kar se vojske tiče, pač bi bil za to, da se to, mislim, vsaj vzdržuje, ne, jasno, mislim, da sploh ne načnemo teh zadev, ki jih je kolega načel. No, oba sta omenila NATO, teda ti si omenil tudi ta famozna 2%, in sicer pred kratkim je generalni sekretar Zveze NATO pozval vse članice NATO, naj povečajo svoje sredstva za obrambo na 2%, pri Sloveniji je se 2% zdaj giblje okoli 1% BDP-ja. In zdaj pač na eni strani imamo te pritiske, naj se da tega denarja čim več, ne bo pač izredna članica NATO, po drugi strani imamo pa mnogo protestnikov oziroma predstavnikov nasprotnega stališča, ki pravijo, da naj iz NATO popolnoma izstopimo. Tako da moje vprašanje bi bilo, kaj pomeni za Slovenijo, torej za Slovenijo kot državo in za nas državljane v obeh primerih, torej kaj se nam lahko zgodi oziroma kakšne so posledice tega, če bi izstopili iz NATO in kakšne, na primer, so posledice, da se to samo stopnjuje, dajemo denar iz šolstva, iz drugih sektorjev in ga če dalje bolj vlagamo v vojsko. Zdaj mogoče Marko. No, najprej bi seveda omenil teh famoznih 2%, ne? In tega pravične delitve premen. Mislim, da je seveda verjetno vsaj temu občinstvu jasno, da je to v resnici ena prevara in da je NATO, ne, vedno delal v interesu zlasti ameriškega vojaško-industrijskega kompleksa. Ne bom zdaj šel secirati tega pojma, ki je dost približen opis, ampak vemo, kaj pa stati smoli. Skratka, vse te krize so vedno bile priložnost za to, da se pospeši prodaja orožja. Prodaja orožja seveda zelo velik posel in države, ki so članice NATO, so najbogatejše države na svetu in njene vodilne članice so tudi največje porabnice orožja. Tako da to je interes, ki je v ozadju. Ideološka prevara je pa v tem, ne, da nas vse čas prepričujejo, kako Američani tukaj za nas trošijo dolarje in pošiljajo vojake, da nas branijo, ne, ampak v resnici pa se treba zavedati, da Zveza NATO zlasti pa ne ZDA, nikoli niso branili Evrope, razen mogoče kdaj v drugi svetovni vojni, ne, pa še takrat so prekleto dolgo čakali, da so vstopili vojno, ne, dokler so se druge države izčrpale, ampak pustimo zdaj to. Od takrat naprej je NATO in ZDA v Evropi ali pa kjerkoli druge
ščitil zlasti in samo svoje interese. Ja, tudi interese svojih zaveznikov med političnimi razredi teh manjših držav, tipa Koreja, Japonska in tako naprej, ki so jih imeli pod svojim bežnikom, ampak zlasti vse čas svoje interese. Ne. Tako da, če Američani odidejo iz Evrope, so na bo konc sveta, ampak bo odpadla tista vojaška sila, ki je do zdaj na nek način disciplinirala tukaj te lokalne manjše imperializme. To je ena stvar. Druga stvar, ki se evropski politiki pač ne vprašajo, kdo hudiča bo zdaj, če se Američani omaknejo napadu to bog Evropo. Kdo? Mislim, zadnjih 500 let ni bilo arabske države, ki bi napadla evropsko državo, če so problemi arabski režimi, ker so zdaj pač problemi arabski režimi. Te režimi, ne, te države, poleg tega, da so zdaj popolnoma uničene, ne, niso nikoli imeli nobenih namer, da bi pač izvajali kakšno koli agresijo na evropsko zemlje. Tako da je to absurd. In če kaj, potem se je treba temu diskurzu, ki je zelo prisoten v medijih in ki ga beremo zlasti od raznih dopisnikov iz tujine. Ne. In ki so ga novinarji v bistvu prevzeli čisto za svoje. Ja, neki Američani se tukaj zalagajo za nas, ali reveži in trošijo blazne vsote dolarje za to, da nam pomagajo, kaj in nas branijo pred nekaj koliko. Pred nikoma nas ne branijo, tukaj ščitijo samo svoje interese, pika. Ne? In kar se tiče izstopa iz NATO. Ni se še zgodil, ne? Zato težko pač predvidimo, kakšne bi bile posledice, pač, kakšne bi bile odzivi teh vodilnih članic NATO. Bi pa rekel dve stvari. Prva stvar, tudi dokler se iznotraj NATO je Severnoatlantska pogodba zelo široka in bi omogoča, da se iz vsake odločitve v resnici zazameš. Zato recimo ne, niso Slovencev vlačili med drugim, tudi zato Slovenija niso vlala recimo v operaciji No Fly Zone v Libiji, ne, vemo, ko se je končala, in podobnih takih operacij. Nekatere države tudi niso sodelovali v napadu na Zvezno republiko Jugoslavije in tako naprej. Skratka, kar hočem reči to, ti imaš pravico izuzeti. Tako da tudi dokler si član, ker sem zdaj v to spravili, nikjer ne piše, da je s tem bila podpisana bianko menica, da Slovenija sodeluje v vseh operacijah. To je gora laž, če kdo to dim, na to ne smete nikoli verjeti. Izstop iz Zveze NATO bi se jaz pač predstavljal, stanje po tem izstopu bi se predstavljal približno tako, kot je stanje ta hit mogoče ene Avstrije. Ne. Odvisno od tega, da bi se potem šli neko oboroženo ali pa neoboroženo neutralnost. Skratka, država bi bistveno zmanjšala stroške za delovanje v raznih vojaških operacijah v tujini. Po vsej verjetnosti bi morala se povečati vloga prebivalstva v zagotavljanju vojaške obrambe. Do neke mere bi se lahko zmanjšali izdatki za obrambo tudi na ta račun, predvsem pa ne bi kolaborirali z dejavnostjo, ki je pač, ki je normalen človek ne more podpreti. Ja, NATO, ne, NATO bi rekel, da recimo država, kot je Slovenija, predvsem omogoča neko to pozicijo Evropi, bi lahko rekel skoraj celoti, pozicijo, primarno pozicijo, da se ni treba o ničemer odločati. Skratka, da enostavno do svetovne politike, do svetovnih konfliktov in tako naprej, da ni treba zauzeti čisto nobene pač drže kakorkoli opredeljene. Skratka, da je na vsako zadevo možno gledati kot samo na nek, ne vem, na vsako krizo je pač neko, se temu reče, pač možno gledati pač kot na neko, na nek da nek pač preprosto problem, ki je neutralen, ki tam obstaja, ki bo mogoče pač bolj ali manj škodljivo vplivo na kakšne tokove in tako naprej. In zato je tudi veliko vprašanje, mislim, če probamo se spomniti, kako je bilo preden je Slovenija vstopila v NATO, bi pač na neko prvo žogo absolutno mora reči, da spremembe da bi rekel, da spremembo mi opazimo, pač je namešnjeno. Mislim, svet se jasno ne bi podaril, nič se ne bi v tem smislu zgodil. Ni pa seveda to sploh pač le pravo in natočeno vprašanje. Če se spomnimo, kako je bila zadeva takrat kombinirana z pač tisti referendum, kombinirana pač z vstopom v Evropsko unijo, kjer je bila Evropska unija paradoksno, ne, tista struktura, pri kateri bi načeloma ljudi ne bilo strah glasovati proti, je bila pač absolutno podprta,
NATO je bil pa komida pač šel skos, ne mislim, razmeroma komida je šel skos, izključno zaradi tega, ker se bil, mislim, izključno izstrahom, to si pač upam reči. Mislim, tista situacija takrat pred referendumom je bila pač podobna vsem situacijam, ko pač nek establishment vidi, da se lahko zgodi to, kar si absolutno ne more zamišljati. Skratka, ko so tiste ankete pač za NATO bile bolj krnene, mislim, koliko, ko ni bilo čisto absolutno nič rečen, da bo referendumu pač NATO šel skozi, se je sprožil ta, ni se sprožila propaganda za NATO, v tem smislu, ja, v NATO je treba iti zato, ker nas varuje, ne vem kaj. Ampak tist, kar je politika naredila, je, da je sprožila neko čudno, težko opredeljivo, diskurzivno tesnobo, da tako rečem. Naredila je vse zato, da so se ljudje pač te svoje potencijalne odločitve za to, da bi rekli takrat, da Slovenija ne gre v NATO, na nek način baj. Skratka, baj so se samih sebe, baj so, da so se ljudje začeli bati svojega lastnega glasu. Skratka, v tem smislu niso vedeli, česa se bojijo, nismo ni sanjali, se ni nobenimo, kaj se nam pa zgodi, kdo nas bo pač na šeško, če ne bomo pač v NATO šli. Z razlogom, prav ni bilo rečen, kaj se zgodi, bilo je pač seveda rečen, seveda je to vaša odločitev, popolnoma vaša odločitev, lahko, seveda ne, ampak prav ono tako, kaj pa če, a ste res sposobni nekaj tazga tvegati, ne? In se spomnim tako, mislim, zadeva je sicer težko primerljiva, ampak tako, spomnim se, če bi obstavil takrat še kakšen tretji referendum, se spomnimo takrat, ko so bili tisti znameniti trojni ali četvorni referendumi v Pahorjevi vladi, ko je Pahor takrat, ko je bila pokojninska reforma mu glavni cilj, rekel tako, nastop takrat je rekel tako, ljudje, dajte glasovati za pokojninsko reformo, če hočete izraziti svoje nasprotovanje, pa glasujte proti referendumu o arhivih, če se prav spomnim. Skratka, tle imate tist, tukaj dajte kanalizirati to vašo odločitev, tle, ker je stvar resna, tukaj morate pa glasovati za, seveda pač je spušil, ne, mislim, seveda je pač v tistem trenutku bila, so ljudje pač, mislim, to igrco pač jasno zavrnili, mislim, v tem smislu vse, pač, ker je bila toliko absurdna. Tle recimo bi kakšna zelo neumna oblast recimo naredila kaj tazga, rekla bi tako, dejte vi glasovati za to, da pač gremo v NATO, to je resno, ne, lahko pa glasujete, da ne gremo v to Evropsko unijo, neumno, pač kaj itak, čist brez veze. Če ne bi šlo glih za Evropsko unijo, bi najbrž oblast v istem trenutku zamikali, da bi nas povabila, da glasujemo proti Evropske unije samo zato, da glasujemo za NATO. Pa ta zadeva je bila neizrekljiva. Skratka, v Sloveniji imamo vse čas, v resnici je ta NATO, in takrat je mislim, da je Darko Štrajn, če se ne motim, ali pa eden iz tega kroga, takrat rekel, da mu je aktivno vseeno, skratka, za to, da Slovenija gre v NATO. Ne? To je bila, to je recimo bila ta, točno ta pozicija, ki je, kako rekel, malo nalezena z neko tesnobo, pač strahom pred odločitvijo, skratka, pred tem, da jaz bom že glasoval proti NATO, brez skrbi sem, nočem pa, da bi preveč ljudi to zvedel, preveč ljudi to slišal, da bi pač se to čist dejansko zgodilo. Skratka, Slovenija takrat ni bila zmožna, kljub temu, da je bilo javno mnenje v resnic, kako rekel, mislim, po avtomatizmu čuden, ne, zdaj ne bi bilo, ne, mislim, pa, če ne bi nič vedel, če bi te volivce iz tega časa predstavil v čas, ko se je glasoval za NATO, bi NATO dobil 70-80% podpore, sem prepričan. Skratka, če bi neke volivce, kakšnega SMC in kaj podobnega, vprašal takrat, ali bi glasoval za NATO, bi absolutno rekel, da ja, mislim, da ni variant, mi se na pamet in ne bi padel, da bi glasoval proti. Takrat je bila situacija nasprotno temu v Sloveniji tako rekoč zrela za to, da smo država, ki v NATO ne gremo. Skratka, zelo blizu do tega, da bi se enkrat v zgodovini, mislim, po dolgem času, ne takrat, po ne vem koliko desetletjih, pač za nekaj pametnega odločil, pa se pač nismo, ne. Tako da, kaj še vam reči, ne, mislim, seveda je pač tle,
to zopno vprašanje, ne? Ja, nič ne bi bilo narobe, če gremo iz NATO, ne bi bilo, mislim, skratka, vsi razlogi so za to, da gremo ven iz NATO, skratka, tudi mislim, da tiste, da ne stavimo kaj veliko na tiste, zdaj mačarske, mislim, da lovce, ki nas varujejo, ne? Mislim, kar je res, kako rekel, zelo dober, dober argument, da iz NATO zares spizdimo, ne? Ampak, pač, absolutno je to, mislim, to vprašanje, da to zdaj pride v javnost, mislim, ne vidim enostavno, ne vidim v tem momentu pokojev minimalnih, če stvari se ne spremenijo na vseh drugih točkah, da bi te voljivci slovenski pač na referendumu pač izstopili iz NATO. To je pač absolutno nemožno v tem trenutku. Mislim, pustimo zdaj, lahko vprašamo ankete, pa bomo mogoče videli kaj drugega, sam garantiram, da če to pride dejansko do referenduma, da bo ta tesnoba zdaj v neki drugi obliki nastopa pač kot tesnoba, na katero se bo reagirala, skratka, z neko še bolj poudarjeno odločitvijo za, skratka. To, ne vem, če si, a si imela še kakšno bolj konkretno tam? Ne vem, da sem odgovorila. Ne, kakšno? Ne, ha, okay. To je vredo. Hvala. Hvala sem samo dva stavka, en stav glede referenduma, pa drug stav. V bistvu oba stavka pa sto referendum. Ajmo v prvem referendumu za vstop, drug pa v morbidnem referendumu za izstop. Zdaj, kar se tiče prvega referenduma. Koliko si strijali se s to analizo, ki se je povedal, da dal bi mogoče samo malo širši politekonomski ali pa sociološki pač okvir. Ne vem, tam nekje od konca 70-ih let pa sredine 80-ih so politični razredi večine vzhodnoevropskih držav, vsekakor pa tudi slovenskega, pač sprejela agendo, da se treba popolnoma integrirati v evropski ekonomski prostor, skratka, ja, svetovni kapitalistični sistem in sicer preko pač institucij, kot sta zlasti EU in NATO. Ne? In to je bil pač, to je bila vrednota sama na sebi. Ne? In zato seveda ni bilo nobene možnosti za kakšno racionalno razpravo o plusih in minusih pač take rešitve. Ne? Mislim, po jaz nas se zelo zgodovali recimo po Avstriji, tam zraven so jo imeli, ne? Ki je pač iz zgodovinskih razlogov zelo dober, ne? Izkoriščala sta svoj neutralen status, med drugim tudi zato, da je pač mesto svetovne diplomacije in tako naprej, ne, od tega primera pač niso povohli. In dejansko ljudje so bili apatični oziroma niso bili nadušeni nad temi, zato je dejansko prišlo do resne propagandne akcije, ker to je ena od zelo redkih, ne, če mogoče sloh edini moment, ko sta se škofovska konferenca RKC pa Zveza združen borcev za vrednote NOB, ne, sta imele pač isto stavljeno. Ne, tako da dejansko so takrat res igrali na ta strah ljudi. Večina voljivcev pa ni uspeli nikoli dobiti. Takrat je bila voljiva odrežba taka, da če preračunate, bo število glasov za v resnici manjše, kot je polovica vseh voljivnih upravičencev takrat. Kar se pa tiče možnosti, da bi, kar se pa tiče pač vprašanja izstopa iz NATO, se tudi jaz strinjam. Ne. Zdaj, v politiki moramo zmer gledati pa stvari. Eno, ker so zaželeni pač, ne vem, idejno politični cilji, drugo so pa tisti cilji, za katere se dejansko v konkretnih okoliščinah smiselno pač boriti in s katerimi bi tudi kaj dosegel. Ne. In zdaj nekaj na suho iti v neko kampanjo za izstop iz NATO je pač v resnici pač bi bila zelo slaba ocena pač političnega položaja. Enostavno ni okoliščin, ni ljudi, ki ni smisla v tem, da bi to pač naredil, zlasti zato, kar sem povedal na začetku, ker bi lahko katerakoli vlada izvaja zelo široko avtonomijo v okviru tega, v okviru Zveze NATO in se lahko načeloma zazame za vse vljivnosti, v katere nas pač zdaj občasno pač Zveze NATO tudi sil, ne. Sem mislim, da se tukaj še, veliko, absolutno se strinjam, ne. To, kar si rekel, bom sam to dodal, mislim, to, kar je bilo podarek, mislim, ta podarek, da se ni treba udeleževati vsake zadeve, skratka, da je NATO taka struktura, kjer ti je omogočena v bistvu neka čudna avtonomija, skratka, možnost, da se omakneš, da se ne greš vsake igrce, je absolutno jasno, mislim, en od načinov, kako te not držijo, ne. Se, pač,
dejansko tudi zato je, je nemogoče pričakovati, da bi, da bi se kjerakoli država odločila, da gre ven, ker jim lahko pač nacionalna politika pač ljudstvu odigra, odigra predstavo, da v NATO de facto ni. Ne? Skratka, da v resnici samo benefite dobiva, ne? Skratka, da je samo, samo varnost, pač vaše, nič drugega pa, pa ni treba delati, skratka, idealna pozicija. Ne? Sam tok. Jo, zdaj pa sam reši jaz tak, ker sem, to sem pa pozabil, končno mislim dodati. Drugač pa mislim, no, da od teh dveh institucij, skratka Zveze NATO pa Evropske unije, je Evropska unija, ki smo, tudi jaz sem bil pač takrat narejen že po mojem voljivc, ne, naivno mer, kot pač manjše zlo v tej izbiri, ne, veliko bolj problematično, veliko bolj posega v tako zvano suverenost, veliko bolj vpliva na pač življenje v Sloveniji in veliko bolj vpliva zlasti na politikonomski razvoj, kot bi Zveza NATO kadarkoli lahko. Ne. V tem smislu je izstopanje ali pa odmikanje od politike Evropske unije veliko bolj v resnici sodnega značaja, kot pa to pač, kar se zdaj, kako se mi pozicioniramo v, v NATO. No, tu se zdaj premaknemo v današnji temi, torej vprašanje naborništva. Kot vemo, je Slovenija leta 2003 obvezno služenje vojaškega roka popolnoma opustila, zdaj pa nekako to vprašanje spet prihaja na tapete. Pred kratkim je predsednik Desusa Karel Erjavec predlagal ponovno uvedbo obveznega trimesečnega služenja. Iz strani SDS pa se pojavi predlog nacionalne garde, ki bi nekako popolnoma prestrukturirala vojsko, kot jo poznamo danes. In sicer noben predlog ni bil sprejet, je pa tudi po mnenju številnih javnomnenjskih raziskav večina prebivalcev Slovenije je naklonjene vsaj do neke mere ponovnemu obveznemu služenju vojaškega roka. In tudi če pogledamo ostale evropske države, nekako nismo sami. Veliko držav naborništva sploh nikoli ni odpustilo, naprimer, če pogledamo Švica, Avstrija, Grčija, potem Turčija, pa veliko teh skandinavskih in vzhodnoevropskih držav, kot so Danska, Rusija, Belorusija, Estonija, Moldavija in tako naprej. Mnoge med njimi, oziroma no, ne ravno mnoge, ampak trenutno ena, to je Švedska, je pa pred nekaj časa sicer to naborništvo opustila, ampak ga je zdaj ponovno uvedla. In tudi naprimer Hrvaška ima zdaj, v, mislim, da je že v parlamentarni razpravi, da bi ponovno uvedla 30-dnevno obvezno služenje. No in zdaj, če pogledamo nekako bolj desne perspektive na vprašanje naborništva, se zdi, da so nekako ne sklepčne, ampak nekako jasne. Naprimer, na eni strani imamo te desne nacionaliste, ki pravijo, ja, naborništvo oziroma varovanje lastne države je tako pravica kot dolžnost vsakega državljana, da pač brani svojo pač poreklo. In tudi ta predlog od SDS-a, nacionalni gard, je šlo nekaj v to smer, da naj bi to pač poklicno vojsko zamenjali z temi prostovoljci, ki bi iz nekakšnih narodoljubnih oziroma domoljubnih vzklikov nekako pristopili in branili svoje vasi. No, na drugi strani imamo pa, je pač, mislim, ja. No, na drugi strani imamo pa, naprimer, zagovornike prostega trga, neoliberalizma, ko so imeli najbolj znan primer v Ameriki v 60-ih letih, ko so ukinjali naborništvo, so ta čiškaška šola, Milton Friedman na čelu, so se zauzemali par proti naborništvu ravno iz obratnega razloga. Njihov argument je bil pa, da nihče, sploh pa ne država, ne bi smela imeti pravice, te pravice, da bi upravljali za življenje lastnimi državljani. Torej, ne moramo mi prepustiti svoje življenje na milost in na milost v državnem aparatu. No, tako da, zdaj me pa zanima vajno mnenje, ne, kakšna je perspektiva levice, ali je poenotena, ali so tukaj kakšne dvoumnosti, oziroma ali obstaja morda kakšna razlika glede mnenja poklicne vojske in naborništva, kako je s tem? No, jaz bi najprej začel s tem, da nas, bom rekel, razbremenim te potrebe, da bi morali zdaj tukaj polemizirati z Erjavčevo ali pa z SDS-o pač ne, to, te predloge. Ne. Treba je pač zelo jasno reči. Da je dost velika podpora do naborništva pri ljudeh, ki jih
ki nam bo ništo ne zadeva, zlasti med upokojenci, volivci Desusa in tako naprej, je podpora iz popolnoma napačnih razlogov. Tudi to, kar se dogaja, ne vem, v Medelski Hrvaško in tako naprej, ne, to ponovno uvajanje naborništva, tudi tam poteka iz popolnoma napačnih razlogov, iz potreb, da se ustvarja občutek ogroženosti med državljani, ogroženosti zaradi begunca in tako naprej, skratka grožen, ki niso vojaške in ki jih vojska načeloma ne, od civilizirane države ne bi smela se z njimi ukvarjati sploh. Ne, zdaj, kar se tiče Erjavčevega predloga, je treba reči, da to je nek predlog pač, rekel, pranja možganov, ki se ga da zelo hitro zavrniti pač iz vseh, mislim, katerega razloga se da absolutno takoj, brez kakšne večje razprave zvrniti. Zdaj, lejte, ne vem, rekel je, da zato, ker so ljudje nevajni discipline pa osebne higiene, da se to radiš naborništvo. To se pač uči v vrtcu, v družini ali v šoli, zato je pač ni treba vojske in to tudi velik stane. Ne. In skratka mislim, da tudi seveda ni razlogov za to. Ne. Druga stvar je učenje za zaščito in reševanje. Gledajte, zato imamo mi 44 tisoč prostovoljnih gasilcev, gasilska društva civilna zaščita. Skratka, vojska ni ta prvi kraj, kjer se ti lahko učiš veščin za, in tudi ni edini logični kraj, kjer se ti učiš z veščin za zaščito in reševanje. Ker se tiče domoljubja, ki bi ga oni prezgali, pa tako ne, gledajte, vsak politični razred začne ponovati takrat igrati na karto domoljubja, ki je celo državo razprodal in zapil. Ne? Tak je tudi naš. Mislim, zdaj bojo pač, ne vem, neki tuji firmi so podarili, praktično podarili 100 hektarov najboljše kmetijske zemlje in potem zraven dal še 18 milijonov evrov subvencije, zato da zgradi pač ekološko res zelo sporen obrat in nekih 400 delovnih mest. Ne? Drugega tira ne bom omenil prodaje edinega resnega mednarodnega letališča pač neki tuji nemški firmi. Zdaj, ko so to vse naredili in ko to počnejo, ne, bi se pa šli pač domoljubje. Tako da mislim, da je ta stvar popolnoma neresna, to bi bil nek tabor za branje možganov. In veste, že osnovna logika vam pove, da če vi ljudi za ne vem, dva meseca pošljete v nek tabor, ne morate pričakovati, da bodo oni funkcionirali kot vojska. Ne. Vi morate seveda ustanoviti enote, poveljstva, morate ti ljudi razvrstiti v enote, morate jih občasno pač mobilizirati, usposabljati za to, da stvari ne pozabili. Drugače pa to tako, kot smo se mi učili, ne vem, prve pomoči. Pač pred 100 leti so nas tam nekaj naučili, ne, po vsej verjetnosti, če bi se znašli, boh ne v situaciji, da bi potrebovali to znanje uporabiti, bi pač bili mrzli. Ne. V vojski se pa, ali pa vsaki taki organizaciji se pa stvar še to bolj zakomplicira, ker seveda tam ni odvisno od tega, kaj ti individualno narediš, ampak je odvisno tudi od tega, da se pač enota organizira, vodi in tako naprej. Tako da, moja uvodna misel bi bila pač ta, da so to res neresni predlogi, da je to raven razprave, na katero se absolutno nima nobenega smisla spuščati in referirati. Ampak da zaradi tega mogoče ni treba čisto pustiti vsake razprave o naborništvu, resne razprave o naborništvu v določenih okoliščinah. Tako, kar mi velikrat govorimo o tem, da se zazemamo za javno lastnino, za državno lastnino. Od tega ne govorimo zato, ker bi mislili, da se trenutno dobro upravlja, ali pa da se v zadnjih 20 letih dobro upravlja, delč od tega. Ne. Ampak, ne, ne smemo se pač ostaviti pri tem, da rečemo, ja, da zdaj je bila državna lastnina slabo uporabljena in spregledati vse potencijale, ki jih javna lastnina pač lahko ima. Tako da, to bi mogoče bil moj metodološko izhodišče za to razpravo. Se pravi, zdaj, vprašanje je v bistvu samo eno, ne? Če jaz prav razumem. Vprašanje je samo o tem, ali ob tem, ko obstaja kup neresnih predlogov, ali se mi naj o tem pogovarjamo ali ne. To je v bistvu, pač to je v resnici tipa vprašanje. Mislim, tle, če sprašuješ, verjetno, da če kje razkorak je najbolj točno tle, ne? Zdaj jaz ne bi bil toliko pretrzen, da bi a priori v nekem načelnem smislu obsodil vsako idejo, vsako načelno idejo naborniške vojske, pač ko seveda gremo onkraj tega, da
ko se odločimo za vojsko, ja ali ne. Mislim, jaz nimam nobenih težav se debate končati že na točki pred tem, ne. Pa naj se to sliši še tako naivno, idealistično, tako. Skratka, jaz potrebe po vojski ne vidim, ne tle, nekaj druge. Ampak, zdaj pa tako, ne. Skratka, vprašanje je zdaj v kontekstu. V kontekstu teh debat. Vse se nam lahko zdijo smešne. Hkrati smo prej ugotovili, da je točno to ta raven in ta, kako rekel, ta substrat, v katerem mi trenutno pač bivamo. Ne? Tako da teh debat, mislim, kolikor se jih na eni ravni lahko podcenjuje, jih jaz vse ne bi. In v tem smislu je tudi jasno, da so te debate potem, ki skušajo zadeve obrniti na resno plat, pa se pogovarjati konkretno nekaj, da so zmer v nevarnosti, da se jih posrka tja not, od zunja ali pa od znotraj, zred mene tudi. No, pač, tudi obstaja možnost, da se najdejo na sami levici, da tako rečem, pač, ljudje, ki odkrijejo nekje globoko vsep in eno čudno željo, ki se ne priznajo direktno, vsega želja, ki se ponovat poteši s tem, da greš na paintball. Ne. Ampak, neskaj, če sam dam, mislim, kje, če smo pregovorili, ja, pozabili smo v bistvu na to, da je poleg mislim, da predlogom nacionalne garde in med rjavčnim predlogom bil še en predlog, od namreč, ko se je ustanovil oziroma izdala programska deklaracija te zdaj nove stranke od Aleša Primca, so oni tudi ta predlog dali, če preberem deseti, svetka na začetku da 11 členov, tako kot vsak dober. Vsak dober manifest ima tudi ta, boste videli kakšne 11 člene. Skratka, ta pride vojska, se pravi problem varnosti, ki je bil v SMC-ju trenutno nekje na drugem, tretjem mestu, je pri Primcu na 10. mestu. Varnost je pomembna in ni samo umivna, takole gre, ne, varnost je pomembna in ni samo umivna, zato predlagamo ponovno uvedbo obveznega samoobrambnega usposabljanja za fante. Svetka, vse je tako, ne, še za en korak nižje in nižje, ne, skratka, zakaj ne več, ne, fante, ne, ne, moški, kaj pa za državljane, kakorkoli, ne, obrnemo zdaj, potem to obvezno samoobrambno usposabljanje, ki je že na ravni jezika težko ne čok, mislim, tudi sam sem to najprej razumel, kot da gre prav za tečaj samo, mislim, zavesedno, da se to ne nanaša samoobrambno usposabljanje države, ampak samoobrambno usposabljanje pač teh fantov in mislim, če smo izvišen, če ni stvar v kontekstu tega, da smo, kot bi Cera rekel, ne, da nam vsake tog časa migranti grozijo, da pridejo tam za našo lopo nekje, da se moramo mi samo obrambno spozorili. Nič državna obramba ne pomaga, ker ni tako kljubnasta. Tako da, mislim, da je to, da ni niti napaka, mislim, da je tukaj, da dejansko to miselijo. Sedaj pa, da so vsaj v programski deklaraciji to misel, skratka, obvezno samo obrambno usposabljanje. Zapamte, ki lahko potem seveda dobi obliko samo vaške straže, mestne vojske, ne vem, deželne, pač oborožene sile, kakorkoli, ne, pač imamo pa te različne stavbe, tako ne, se sam, pač, ne, koliko resno to jemljajo, oziroma, kako je to ena zagatna zadeva, nam pa pove to, da je potem 11. člen, ne, po tej resni zadevi, ne, ker nam grozi, pač, ker se moramo mi braniti sami, ne, pred tem, ker smo pač na vsakem koraku ogroženi, 11. prenehajmo z negativizmom, ter iščemo dobro in lepo v nas in okoli nas. Mislim, se pravi, na tej ravni debate se pogovarjamo sam, pač v situaciji, ko imamo, kot je najbrž bolj podučenim znano, ne, ko imamo pol vlade, ki se vsakih 14 dni zdravilcem odpravi, ne, tak malo drugačnim, v kaj tazga, ki se udeležuje, kot vemo, ne, ali pa so se vsaj udeleževali raznih bizarnih
zaseden sekt, ne, da je ta nivo debate pač približno to, kar, kjer mi trenutno smo, mislim, skratka, nekako, kako problem imamo, negativizem in varnost, skratka, te negativizme in varnost je treba pač lotiti. Oboje je treba na neko isto raven spraviti, negativizem je v resnici približno isto močen problem kot varnost, pač sem odvisno pač v kateri situaciji se znajdemo. Če bo pač, če nam bo v nekem trenutku bo na površju pač kot tisto, kar, kako rekel, pase, ne vem, ljudsko neumnost, ne, pač bo v nekem trenutku pač varnost, v drugem trenutku bo to negativizem, pač odvisno, kje bomo. Če gremo malo še v deveto, recimo, nič nam ne pomaga, če smo pridni, delavni in ustvarjalni, če nam eni lahko neovirano kradijo, zato potrebujemo pravično pravosodje. ne zaradi tega, ker je to zaradi velikih idej, prave države in tako naprej, ampak ne, ker nam pač eni neovirano kradijo, zato rabimo pravično pravosodje. No, kakorkoli. Skratka, zdaj, čist konkretno, ne, z to debato za naborništvo, pač v momentu, ki je bila lansirana, seveda bolj zaenkrat na Facebooku, bolj ne, pač se drugi se stvari itak, koliko ne dogajajo. Skratka, na Facebooku, ko je bila ta zadeva lansirana, je mene, moram reči, pač močno zaskrbel, skratka, ker se je na ravni v okviru teh levičarskih raznih inštitucij in inštanc, so se najdi ljudje, ki so se potem pač zelo identificirali s tem predlogom, začeli pošiljati, sljamo se tle noc, upam, da ne, da bom koga obžalil, da začeli pošiljati slike iz svojih orožnih vaj, kot se včasih temu rekel, skratka, oziroma iz vojske in tako naprej in začeli pripovedovati o tem, kako so se v resnici tam dobro imeli. Ne dvomim, mislim, se to ni pač nobeno vprašanje, eni so se imeli dobro, eni ne, ne. Ampak zdaj, če pa resno rečem, ena stvar je ta, kje so še neke, po mojem mnenju, neke cake tle. Ena je sama to vprašanje, a mi lahko vodimo neko tako debato, ne da bi s tem v resnici sooblikovali neko predvoljivno temo, ki bo kvečemo pač pokosila z levico. Druga je ta zadeva z ugovorom vesti civilnim združenjem. Tle je en problem, ne po mojem. V tej paradigmi, ne, neoliberalne svobode, ne, pač lahko rečemo jasno, da pač eni grejo v vojsko, drugi imajo pravico reči, recimo v tem nekem razširjenem smislu te svobode, drugi imajo pravico pač reči, da in ta vojska res pač iz notranjih razlogov pač ne morajo iti to, da jaz pač streljati ne grem, ne morem se tega iti, to mi preprečuje pač moja vest, ne morem se tega iti in je stvar zaključena. Skratka, in dobimo v nekem smislu potem pač tiste, ki grejo v vojsko in druge, ki pač opravljajo kakšne druge družbeno koristne ali pa ne druge, ampak družbeno koristne pač, družbeno koristne opravljajo v tem času. Skratka, takoj, ko postavimo, mislim, problem po tem, takoj, ko postavimo na eni strani to dilemo, več problemov je. En je ta, če se samo spomnim jaz osebno tistega časa, še, ker sem še ravno padel v moment, ko smo na nabor še šli, pač moja dioptrija, takrat je pa neobstoječa, zdaj pa tudi dosti velika, da bi se temu kar tako izognil. Na testih psiholoških se nisem sicer pretiran dobro izkazal, najbrž, ampak Je pa pač stvar taka, da vse do zadnjega, kljub temu, da sem pač bil pripričan, da v vojsko kot vojsko ne grem, mi je neka ena zadeva, pač, ki se pač najbrž reče nek družbeni pritisk, veliki drugi nadjaz, whatever, preprečeval to, da bi šel do tja in rekel, jaz grem pa civilno. Skratka, jaz sem bil do tega, ko je Janša vojsko ukinil, še vedno evidentiran kot potencijalni pripadnik enote minometavcev, skratka, tiste elitne skupine, pač tiste edine skupine, kjer lahko celo v mirnodobnem obdobju fašiš kakšno resno poškodbo, skratka, ker gre tam v slovenski vojski edina stvar, ki gre narobe poleg Pilatusa,
ki se mu lahko kaj zgodi. No, ampak resno, če rečem, vedno imamo tle problem ta, eno je že na tej ravni, pritisk, ki se lahko potem izteče v to, da v eno slabo smer, ne, tako bi rekel, v eno slabo smer, da bojo pač tisti, ki bojo zbrali ta pogum, šli stran, drugi, ki bojo pač šli tja. Druga varianta je, da bo se zaradi tega zgodil to, da mi s to varovalko, ne, pač bomo dosegli kvečemu kontraefekt, ker bomo potem dobili poprečje tistih, ki bojo dejansko služili vojsko, v tem smislu slabo, skratko bomo dobili pač v vojsko militantne, tako, če tako delovno razredi militantne ljudi in bomo prišli do neke verzije prostovoljnega služenja, tako rekoč. Skratka, tiste enote, ki se bojo dejansko šle vojsko, bojo v resnici prostovoljne enote, ker bojo pač tam šli samo ljudje, ki se bojo tega šli. Tretja zadeva je pa ta, da če pa zadevo postavimo na način, da se vojska oblikuje, da mi rečemo, da zavrnemo ta princip, ta pojem svobode in rečemo, tukaj moramo kolektivno vsi stopiti, nepravično je, da se eni jemljamo zaradi svojih fiksnih idej tle popustke kokrkolska, da se temu izognemo neke skupine, pa ki, ne vem, ljudje, ki si pa tega ne upajo prvošta, ne morejo prvošta kokrkol, pa tja padejo, je prenostavno, pridemo spet do istega problema, skratka do v resnici nekega moralnega problema, ali se jaz lahko v vojski, ki je oblikovana po mojih željah, skratka po tem, da je oblikovana na način, kot si jaz vojsko predstavljam, vem, kot bi pač ljudje potem iz socialistične stranke rekel, pač skratka v socialistični vojski, ali sem socialistično vojsko jaz sploh upravičen zavrn. Ker pridemo do zadeve, pač, ki je približno taka, kot da pa pridemo pač do v resnem smislu, v katerem je pač v vojski sploh smiselno razpravljati, pridemo do situacije, pač, ki je v mirnodobnem stanju podobna ne, situaciji v dolini miru, ne, skratka unmu pač liku staneta Severja, ne, ki tam je, on bo pač tam doma, ne, kaj bo on v vojsko šel, pač pa v partizane, pač tam bo, ne, jaz bo pač tle, ker ne, ne bom se šel strivati, ne, mislim, ne, v tem smislu, kup celih nekih razlogov. Skratka, jaz recimo, če čist zdaj se rečem, v tem res končal, čist zdaj se rečem, upam vse, skratka, v vojsko, v mirno dobrem smislu, ne vem kaj, se prijavil pač v sanjah, ne bi. Ne bi pa hotel izključiti situacije, ne, da tako rečem, vsaj če se visoko cenim, ne bi pa izključil situacije, da stopim v neko partizansko vojsko brez repancije, rečeno. Skratka, v tem smislu, ker se takrat pač enostavno spremenijo se pogoji tega, kaj je, v končni fazi tudi spremeni se pojem tega, kaj je pacifizem v takih situaciji, skratka, je nemogoče pač biti pacifist tako, kot je stane Sever pač v dolini Mirne. Zdaj, oba sta navedla par razlogov, s katerimi se poskušajo zdaj nekako prodajati to nagovorništvo in sta oba imela nekako isto mnenje, da to nekako degradira nivo razprave. No, potem si pa ti, Marko, mislim, da omenil, kako ta nizek nivo razprave nekako ne mogoča, da bi se razprava predstavila na nek višji, drugačen nivo, na katerem bi se mogla sprva dogajati. Tako da me zanima, če lahko malo bolj opredeliš, kaj si s tem mislil. No, to je tvoja predstavitev, da je seveda duhovita in humorna, ne, ampak ne, možeš gledati tudi z vidika socialistične stranke, ki si omenil, ne, pa njenih političnih delavcev, ne, pač mi pa delujemo v areni, ne, pač nekega ideološkega idejnega boja, kjer pač nivo razprave je tak, ne, zdaj pa, kako boste vi pač predstavili svojo agendo, da potegnete pač ljudi za sabo, vsaj tiste, ki vas spremljajo samo prek množičnih medijev, je resen problem, ne, tako da zdaj se tle smejimo, ne, ampak kadar pa smo pač na tem, da se o tem razpravlja, ne, in ko bo zdaj kakšne volitve v kratkem in bo to lahko tudi pač agenda, ne, bo pač resno vprašanje, ko se postaviti.
No, moj odgovor na to vprašanje, ki se mi zdi pač pomembno, je, da mi upravljamo pač politično delo, ne? In zato se moramo jasno, mi ne moramo pač razpravljati samo kot da živimo v vakumu in da imamo pač teoretično razpravo, dejansko ja, to razpravo je nadoločil Karen, to razpravo je nadoločil, kot vi nekako si rečete, pač Janša, ne, za to nacionalno gardo. In, ne, je, in mi tle zdaj delamo, ne, mi moramo pač iz tega, v tej areni se pač mi borimo. In mislim, kar se meni tiče, naš neposredni program bi moral pač biti zelo preprost. Niti pomisliti ne na naborništvo, kot ga te ljudje predlagajo, dokler ne bojo izpolnili vsaj trije pogoji in te ne bojo izpolnili. Ne, še zelo dobro. Dokler je slovenska vojska pač pod izvajalka NATO oziroma dokler je Slovenija podrejena pač institucijam neoimperializma. Drugič, dokler ima vojska kakršnekoli pristojnosti v vmešavanju civilno življenje, skratka, da funkcionira kot represivni aparat države. Do najmanj v tem, dokler saj ti osnovni pogoji pač, ne, ne bodo pač izpolnjeni, ne bi bili izpolnjeni, ne, potem jasno niti podrazno ne moramo podpreti na naborništvo, ampak moramo nasprotno, ne, pod parolo nasprotovanja tem naborništvo pač združiti zlasti mladino in zlasti tiste, ki jih naborništvo neposredno zadeva. In pač razkrinkavati, kolikrat bo potrebno pač med tistimi, ki so iz popolnoma napačnih razlogov ali naivnosti nekako na to idejo prijeli, ne, da gre v resnici pač za neko zelo, mislim, če bi bila resnična dejansko nevarno, v trenutnih okoliščinah pa še pač vsaj absolutno pač predlog, ne, ki se ga predlaga iz popolnoma napačnih razlogov, ker ni vojaške odloženosti, ker je pač pranje možganov ljudi za vzgajanje domoljube, pač popolnoma napačna strategija pač domoljube, če pustimo v strani negativne konotacije te besede, ne, je vse pač neka ideologija pa prepričanje ljudi, ki bi pač morala v idealnih okoliščinah izhajati iz tega, da ta njihova skupnost in država pač dejansko je vredna tega zaupanja. Tako da tukaj nima nobenih dvomov. Zdaj pa recimo, da poskušam dvigati pač nivo razprave na mal višji nivo, ne več to, okay. Kaj pa recimo z vidika nekega dolgoročnega programa, ne, ko bi bile te okolične izpolnjene, ali mogoče lahko pač razmišljamo tudi o naborništvu. In v tem primeru bi jaz pač se tudi sam na nek način pač povedal, rekel, ja, to razpravo bi pa dvignil na višji nivo, tako da bi malo pogledal, kaj so naši predhodniki, konkretno Lenin pač razmišljal o vojski. Leta 2000, ne, če sem napisal, da je Lenin imel polemiko s švicarskimi pacifisti, se je 2016, ni res, to je leta 1916. V glavnem, moja zamisel, skratka, osnovna usmeritev je bila ta. Mislim, da parola oboroženega ljudstva, oborožitve ljudstva, ki je bila v klasičnih socialdemokratskih komunističnih strankah, da načeloma je v redu. Lahko jo tudi realiziraš v obliki splošne vojaške obveznosti. Je pa treba pač vedeti, da je bil namen te parole ves čas ta, da se oboroži proletariat, skratka zatirane razrede, zato da, ne zato, da bi branil kapitalistično državo, ker so jih ves čas sile, ne, tudi z naborništvom, ne, da ne bo pomote, ampak da pač bi branil socialistično skupnost oziroma se pač šli razredni boj na nasilen način, če to pač bi bilo potrebno. Ne. Tako da v tej polemiki iz leta 1916, ne, je Lenin polemiziral z švicarskimi pacifisti, ki so rekli, dajmo mi namest parole, skratka cilja, ne, oborožitev ljudstva, dati pač parolo razorožitev. Ne, in se boriti proti vsaki vojni in proti vsakemu militarizmu. Ne. To je bila pač, bila za njih pač rešitev tega problema. Ne. Skratka, radikalni pacifizem. In na kar je Lenin pač odgovoril. Kaj pa revolucionarne vojne? Ne? Kaj pa pač recimo vojne, ki jih bijajo kolonialni narodi proti zatiranju? Pač primerov verjetno vam ni treba pač le dajati, tudi v slovanski narodi v končni fazi so se med letom 41 in 45 dvignili v neko narodno osvobodilno vojno. In v tem rekel Lenin, ne, a
veš, ko rečeš razložitev nasploh, ne, s tem tudi rečeš razložitev proletariata in s tem v resnici rečeš, da se odpoveš razrednemu boju ali pa vsaj enemu pomembnemu načinu vodenja razrednega boja, to je pa revolucija. Ne. Skratka, ne, zdaj sem dal prej primer narodno-osvobodilne borbe v Jugoslaviji, tudi ljudska revolucija pač je bila dosežena z orožjem. In tudi osvobodilni boji drugih ali pa revolucije, ki so se v drugih koncih sveta dogajale, so praviloma bile dosežene z orožjem. Zelo mali primerov, ko je neka socialistična oblast prišla na oblast z volitvami. Jaz se zdaj spomnim dva, najbolj še kakšen, ampak ne, Čile pa Španija. In kako se je končal? Obakrat, mislim, v Čilu se je zelo hitro končal, tako da je bolj kot nepoklicna vojska izvedla puč in pač čistila vlado in še cel kot drugih socialistov in ljudi. V Španiji pa spet, ne, vojska, stalna vojska, nameščena v kolonijah, ne, so se tudi nekaj dosti nabojnih ki popolnevala, je intervenirala in pač po dolgi državljanski vojni pač uničila revolucijo. Tako da, ne, zato je Lenin v resnici predlagal neko drugo pač logiko in rekel, ne, gledajte, pač mi moramo dopuščati opcijo revolucionalne vojne, torej boja kolonialnih narodov proti zatiranju in državljanske vojne, torej proletariata proti buržoaziji, ali pa tudi, ne, v primeru, da bo socializem v neki družbi vzpostavljen ali pa da bo vzpostavljeni pogoji za dolgoročno spremembo družbe v smeri socializma, je pa pač bila naloga, ne, te vorožene sile obrambe socialistične države. In jaz mislim, ne, da sta na tej abstraktni ravni, da če pridemo od obrambe kapitalistične države k boju za socializem ali pa obrambo socialistične skupnosti, ne moj tako reč, ne, kaj treba državo biti, potem, ne, se ne bi smeli pač popolnoma utovirati vorožene sile. Razložitev v svetovnem obsegu bi prišla pa na vrsto seveda po zmagi socializma, jasno, takrat pa ne bi več nobenega utemeljenega razloga, da bi se človek še zavzemal za to. Zdaj pa, končno vprašanje, ne, tega abstraktnega razmisleka, ki bi nas bolj približil konkretnem vprašanju, ne, konkretni opredelitvi, kakšna naborniška vojska, ali bi to bila naborniška vojska in če bi bila naborniška vojska, kakšna naborniška vojska bi v tem primeru bila. Zdaj, revolucije praviloma niso izvajale, kontrarevolucije so ponovati izvajale vojske, revolucije je pač ponovati so izvajale oboroženo, samoorganizirano ljudstvo. Ne. Primer pač, pri nas v Jugoslaviji bil ta, da je kraljeva vojska v Sloveniji po 4 dneh pač kapitulirala, nosilci oblasti so jo izdali in ne vem, tam nekaj svoje milice ustanovili, potem so pozdravili pač okupatorja. Ne, ljudje, ki so dejansko osvobodili državo, so bili praviloma tisti vprašanje, koliko so bili oni sploh že prej v vojski. Cela zadeva se je gradila na ilegalni tradiciji partije in na ljudeh, ki so imeli vojaške izkušnje v Španiji in tako naprej. V glavnem sem prej povedal več nekaj, kar sem mislil povedal. Predvidevam, da pač, ne, da si to več zapomnila, zato bom res samo na kratko pač povzel, da lahko potem nadaljujemo razpravo pač tam. Skratka, rekel sem, v trenutnih okoliščinah je predlog naborniške vojske izrazito, kako bi rekel, regresiven in nazadnjaški in zato se moramo mi v trenutni situaciji absolutno postaviti proti. Tle nima pač nobenih dvom. Dolgoročno pa menim, da si socialistična stranka pač ne sme oduzeti možnosti ali pa pravice, da bi tudi za nasilno spremembo in z nasilnimi sredstvi pač prevzela oblast v primeru, da to pač omogoča splošen družbeni napredek. Mislim, da pač svetovne zgodovinske izkušnje kaže na to, da pač so vse te zgodovinske prelomi praviloma dogajali v času večjih oboroženih konfliktov, takrat, ko je pač obstoječi sistem bil šibek in da so se pač praviloma izvajali z orožjem. Na dolgi rok skratka, oziroma kot pač enega od možnih ciljev razvoja se mi zdi, da je pač torej, da vsekakor se zavzemamo za razložitev, ampak potem, ko bodo pač dani pogoji za to, da razložimo vse, ne samo sebe. In
Menim pa seveda, izpečema ne pravim, da bi morala biti to naborniška vojska v prihodnje, pač gledajte, enostavno je težko najdeti razloge, zakaj recimo ne bi vsak državljan recimo upravil eno leto službe, ne vem, v zaščite in reševanje ali pa odprave revščine ali pa pomoči, ne vem, starejših na domu. Ne. Zakaj načeloma to prepuščamo specializiranim institucijam, ne, medtem ko vojaška obveznost ne bi bila pa nekaj, kar bi pač vsi morali vse čas početi. Ne. Tako da to puščam seveda odprto, pozarjam tudi na to, tako kar sem že prej rekel, večinoma teh pozitivnih sprememb v družbi niso pripeljale pač organizirane vojske klasičnega tipa, ampak praviloma milice, nevojaške oborožene strukture, kakršno recimo danes vidimo zdaj v Siriji, ko so te demokratične kurdske sile, organizirane na popolnoma drugačen način, kot smo ga tega vajeni. Če pa bi bila naborniška vojska, bi vsekakor zagovarjal apsolutno pravico do govora vesti. Skratka, kdo ne noče služiti vojske, se ga ne sme prisiliti na noben način in nobeno vojaško službo, ne glede na to, je zraven orožje ali ni. In potem še določene druge stvari, o katerih je tudi Lenin takrat razmišljal, skratka, ki bi pomenile odpravo teh klasičnih, najbolj grobih oblik podrejanja in vodenja, ki so se tudi že prakticirale v času Sovjetov ali pa v času, ko so recimo bojali za severno mejo, kjer so meni glede sodelovali na obeh stranih več in manj milice. Avstrijci niso imeli takrat več vojske, ampak so se pač organizirali ad hoc, ne, samo organizirane skupine, bila je tudi že, mislim, določena vloga so imeli tudi vojaški in tako naprej Sovjeti. Ampak dobro, to pustimo za kakšno drugo razpravo, no? Upam pa, da sem saj nakazal te splošne smeri. Jaz bi se najprej poskušal prilagoditi situacije, se bi rekel, sporočilu realnega odzvati. Tle smo zdaj videli, ne, da imamo težavo že s tem, kako nekomu, ki se po nesreči med gledanjem nekih debate v pritličju, kako se mu pomagati in mu nuditi prvo pomoč. Skratka, to je ena od, mogoče ena od idej, ki pride tako, ne, da bi namest vojske se splača najprej razmišljati o obveznem naborništvu za prvo pomoč, ki ne bi trajal, ki ne bi bilo tako, kot takrat, ko greš šel delati spit za avtom, ampak pač v tem smislu, kolikor to je koristno, da vse ve, mislim, vse ne, da te bomo tle v partizansko bolnico naredil, ne, mislim, ampak pač, jaz bi te še vedno dal strokovnjakom, sem da vsaj pač te lahko odnesem v neko varno pozicijo. No, glej, če pa se vrnem humo prej, ne, pač ti si pa rekel, da sem bil humoren in duhovit. Ja, mogoče sem bil duhovit in humoren, hecu se pa nisem. Tako da, kaj je bil moj podarek? Moj podarek je bil točno ta, da se mi zdi tvoja pozicija recimo naivna v tem smislu, da si na eni strani sicer zelo lepo pač rečeš, seveda je, ne vem, pragmatično treba sodelovati, da pa moraš imeti pozicijo do tega itd. itd. Ampak v trenutku, ko boš ti prišel v situacijo, kjer boš padel debato o naborniški vojski in boš tam rekel, jaz nisem za, ampak sem pa za, če gremo najprej znati, če ne vem, kaj so še pač trije koraki. Mislim, kako rekel, nisem prepričan, kaj bo to za to konkretno opcijo, ki se bo takrat odvijala, pač dobil. Vse, kar si znajo ljudje iz tega zapomeniti, iz ene take situacije, je ta, da je to vendar ne smotrno, ker iznate ne moramo iti, ne, skratka, dajmo obdržati vse to, kar ostane, se pravi, dajmo podpreti to naborniško vojsko, ki je tukaj. Moja ideja je tle, mislim, da uvijek, ne smemo pozabiti na še eno opcijo in to je, ne, v tem vojaškem pač, žargonu pač protinapad. Ne. Skratka, protinapad z neko idejo, ki je protko močna, protko kolektivna, protko nujna, protko zavezujoča z ljudi, protko je od nje odvisna pač naša usoda, recimo, pač najti neko tako temo, ne, zato, mislim, upam, da pač se vem, da kolegi v stranki, vsaj v parlamentu eni vejo, kjer bi to tema bila, za tisto stopet pride s to idejo na s to agendo na plan in na tej ravni
reči, da je v tem trenutku bolj smotrno, kot pogovarjati se o nabuniški vojsi, pač se smotrno pogovarjati o neki absolutni spremembi pač, tega, kako gledamo na, na kakšen odnos imamo pač do okolja, recimo. Ne. To je situacija, ki je lahko zelo tudi, kako rekel, izpade lahko zelo radikalna, se prav se, se tiste, kako rekel, prevedne pač treba gledati na to, ljudje imajo tudi neko samo suho, kako rekel, pa neobdelano željo vseb po tem, da bi bili, da bi pač se za neki resno zauzeli in to ni nujno, da je to neki, kar je samo kot predmet, agresivno, lahko se pač ti agresivno zauzameš tudi za pacifističen, za pacifističen angažma, recimo za neko pacifistično idejo. In tle, ko govorimo, in tle pomeni, treba biti pozoren, pač ko govorimo o, o tem, o, o potencijalu obroževanja delovnega ljudstva in tako naprej, je treba, pač po mojem, iz vseh teh zgodovinskih situacij se reči se naučiti, pač to ljudstvo ni bilo tisto, ki se je primarno obroževalo in se mu je dalo orožje, ampak se je pač to orožje najprej moglo nekje pridobiti, se pravi ga od nekje ukrasti. Mislim, ideja, da, da se ljudem doma daje, kako rekel, ne, če malo banaliziram, da ima ljudje doma, vsak človek, vsak član ljudstva ima doma pač svojo zalogo orožja in potem potencialno obrne proti, proti vladajočemu razredu, mislim, pač lahko gremo v Teksas pa vemo, kaj se tam, kaj, kaj iz tega dobimo. Ne? Tako da, ne vem, mislim, pač jaz mislim, da je, da je tle, da to nasilje, ki je v, v recimo, če govorimo o, o Sloveniji pa Jugoslaviji v drugi svetovni vojni, pač je nasilje, ki je primarno pač pride iz, v konkretnem, v konkretnem zgleda, kot da, da gre za nasilje, zadeva je pa rojena, po mojem, iz načeloma iz pacifistične ideje ali pa iz pacifistične reakcije na, na situacijo. Jaz ne bi podceneval pač ljudi iz tistega časa. Ne?